V tem videu vam bova predstavila top 5 stvari, ki se jih najbolj splača pogledati, če odpotujete na zahodni del Združenih držav Amerike. Dobrodošli nazaj na najnem kanalu. Za vse tiste, ki naj še ne poznate, z vami sva Ponč pa Sonč oziroma Alex in Cindy. No, midva sva se poleti leta 2018 odpravila za cel mesec v ZDA. V Amerika. Tam sva v bistvu rentala avto in se odpravila na en tak road trip, kjer sva videla ful enih stvari pa pridobila mnoge izkušnje. Zdaj, vse te izkušnje in nasvete bi seveda rada delila tudi z vami, zato da bo tudi vam lažje potvati, če se odpravljate tja. Naredila bova eno tako krajšo serijo posnetkov Amerika in vse skup se bo potem zaključilo z potopisom po Ameriki. Zdaj, v samih videoih bova nekako tri teme obiskala in sicer ta prva danes je, kaj ne smete spustiti, če ste v Ameriki. Drug video bo, kaj vse rabite, da greste v Ameriko, kaj sabo vzeti, kaj si prej zrihtati, naročiti. Ta tretji video bo pa glede financ, mečko bova razčlenila cene in tudi pogledali si bomo določene anomalije glede davkov in tega v Ameriki, ker imajo oni neke te svoje posebnosti. Zdaj, če je to nekaj, kar vas zanima, dejte se naročiti na kanal, tam spod je en tak rdeč gumbek, klikajte, nič ne boli pa za stonje, tako da ne boste zgrešili vseh teh videov, no, kar pridejo. Prva in zagotovo tudi najpomembnejša stvar, ki jo morate obvezno videti, če se odpravljate na zahodni del ZDA, so nacionalni parki. Se pravi, sam zahod je res preplavljen in celo morje je teh nacionalnih parkov, medtem ko vzhoden del ima neke betonske džungle, ki imajo seveda tudi svoj čar, ampak ni to narava. Tako da, če ste ljubitelji narave, če vas zanimajo nacionalni parki, se obvezno odpravite na zahod. Zdaj, teh nacionalnih parkov je res polno in v bistvu vsak izmed njih je čist sam svoj in res nekaj posebenega, tako da jih je v bistvu zelo težko primerjati med sabo. Poleg tega pa je tudi v bistvu zelo težko izbrati sam enega, ki bi bil res top pa najljubši. V bistvu že serijo nekih petih izbrati je praktično nemogoče. Ampak mi da se bova potrudila, v bistvu sva se odločila, da vam našteva ene par parkov, ki jih res ne smete zgrešiti. Po najinem okusu. Prvi na seznamu je zagotovo Yosemite. Ta je v bistvu najbolj podoben našim koncem, tako kot neka pokljuka, samo v bistvu dejte si predstavljati zraven še mnogo 100-metrskih ogromnih slapov, to je res tako wow za vid, poleg tega imate pa še neverjetne razglede. No, pol je zagotova sekoja, ki v bistvu že samo ime pove, so sekvoje tam, te mogočna ogromna drevesa, ki tudi v bistvu pri nas jih ne zasledite. Pol pa seveda Arches, zdaj Arches v Sloveniji pomenijo oboki, se pravi tam so te naravni oboki, ki jih je v bistvu izklesala narava. In jih je preko 2000. Ja, in je pač spet neka čist svojevrstna izkušnja za videti. Potem je tukaj Bryce Canyon. Bryce Canyon je nekako znam po tej svoji geološki aktivnosti, spomenem, ko naj temu rečem, in mu daje res tako zelo specifično podobo. Kaj tega še niste videli, no, to je... Sigurno ne, ja. Zato je na temu seznamu. In pa kot zadnji, Grand Canyon, ki v bistvu je toliko veličasten, kot pravijo in je nek kralj med pač temi nacionalnimi parki. Zdaj pa, če ste že tam, si morate pa obvezno pogledati še Horseshoe Bend, to je v bistvu okljuk reke Colorado, ki midva se si tako ozmeri mislila, mah, kaj to okljuk reke Colorado, pač ena reka naredi vink in to je to. Ampak, kaj to vidiš, je pač sam wow, pač nama kar brez besed sva ostala res, ki sva to videla v sam wow. Ne moramo pa tega seznama zaključiti brez še enega parka, ja, to je ta šesti park in sicer Zion. Ta je po najnem okusu pa subjektivno najboljši oziroma sem nama je najbolj vtisnil spomin, zaradi tega ga pač niso dala na zgoren seznam, ker še zmed probava biti čim bolj objektivna, kot kar se da. Ampak imajte ga pa nek zadi v malih možganih kot nek Ponč Sonč izbor. Kaj več o naštetih parkih in tudi drugih, ki jih niso naštela, bova povedala v potopisu. Tam bova šla res v podrobnosti, pač kaj videti, kaj si pogledati, mislim, slike o te videli in nekako tudi najne vtise v vsakem parku posebej bova povedala. In mogoče vam to bo tudi pomagal, da se lažje vi odločite, kaj obiskati, kaj je vam bolj pisano na kožo, tako da res lepo vabljeni na potopis, da se ustvarite svoje mnenje.
Torej, dajte si zabeležite svoje koledarje, nedelja 28. februar ob 19.30 je pač torej potopis ZDA. Če je pa že po temu datumu, se bo pa tlele zale pokazal, pa ga klikate. Drugi na seznamu, Las Vegas. Mesto, ki nikoli ne spi. In ja, to mesto res nikoli ne spi. Zdaj, kar sem midva bloga obrala, pa kar so nama svetovali, so vsi bili tako, ma ja, en dan, to imate čist dost za Las Vegas. No, nama en dan pa pol ni bil dost. Res, da so pol dneva pač porabila za to, da so oprala cune, ampak tudi tist en dan, celoten dan je bil nama premal, ker tlele je započet pač od do. Tukaj imaš muzej, atomski muzej, pač, ker ne daleč stran od Las Vegasa, je bil testing ground za testiranje atomskih bomb. In je pač posebej namenjen muzej temu, ful zanimiv. Imaš Hoover Dam, ki je odgovoren za to, da napaja elektriko, da proizvaja elektriko, da napaja mesto, da je lahko 24 ur po konc in je največjih jezov na svetu. In valjda, nočen življenje, kazinoji. Če ste tam, dajte si vzeti sajt, pojte v kakšen kazino, pojte malo gamblat, pač ja, se verjetno boste zgubili, ali pa tudi dobili, se ni rečen, tistih 50-100 evrov, ampak je čist svojevrstna izkušnja, ki naj vam ne bo žalno, sam to, dajte malo zgamblat, ful je fajn. Ja, pa imate pa seveda tudi mnogo koncertov. Športne dogodke, ki se jih siguran tudi ful splača pogledat. Pa v bistvu, ali pa če se sam sprehodite po tej ulici Strip, se pravi tej ta glavni ulici, je tudi ful lepo. In vas bo zaposlil siguran za en večer, verjetno pa tudi za še kaj več, da. Ja. V bistvu video sva imela toliko premalo cajta v Las Vegasu, da sva mogla na koncu Hoover Dam spustiti, ker nama je zmanjkal cajta in sva mogla odhiteti naprej. Tako da še velik bova se šla tudi to enkrat pogledat. Tretji na seznamu stvari, ki si jih morate obvezno pogledati, je Antelope Canyon. To v bistvu ni nacionalni park, ampak gre v bistvu za kanjon, tak zelo ozek kanjon, ki pa spada pod ta indijanska plemena in v bistvu so tudi oni odgovorni zanj. To sicer pomeni, da morate obvezno plačati vstopnino, če si ga hočete pogledati, ampak se vam zelo splača vzeti ta voden ogled in pač plačati vstopnino. In sicer, kaj je posebnost tega kanjona? Je zelo ozek in v bistvu tudi tako dost visok in ko sončni žarki pridejo skozi njega, se v bistvu ful različno odbijajo in kar v bistvu privede do tega efekta, da se tako barve zelo lepo prepletajo oziroma nastanejo res čudovite, nore fotografije, tako da to je nek raj za fotografe. Ampak tudi če ste amateri, še zmeri lahko nastanejo ful dobre slike. Plus pač te vodiči ti zelo lepo povejo, kam se moraš postaviti, kako kakšen fotoaparat obrniti, na kaj ga naštimati. So tudi oni tako malo fotografi in da dobite poj največ ven iz te vodene, vodene ture. Tako da to je res obvezan ogled. Četrti na seznamu je mesto San Diego. Ja, zdaj bo eni rekel, opa, to je tukaj južen dol, to sploh kaj je jad, ja, pejte. In sicer San Diego res ponuja precej enih stvari, ki so bile spet nama precej všeč. Prva na seznamu je San Diego živalski park, San Diego Zoo. Gre v bistvu za enega najstarejših živalskih vrtov na svetu. Mislim, da imajo tam okrog 3500 živali, 650 različnih živalskih vrst. In v bistvu oni so tako pionirji v temu, da imajo odprte habitate, se pravi, da živali niso za kletko, so v bistvu tako na odprtem, želijo nekako ponazoriti njihov naravni prostor. In to je v bistvu tist, kar jih dela najbolj posebno. Pa še eno zanimivo dejstvo, so en redkih živalskih vrtov, ki imajo pande in jih tudi uspešno razmnožuje. Tako da, bravo San Diego. No, kar se vam tudi zelo splača pogledati, če greste v San Diego, so tjulni. Greste v bistvu na obalo in kar tam jih je tako polhen, milijon. In pa jih lahko kar gledaš, jih lahko cel dan jih lahko vidiš, ki so tako posrečeni. Pač jih se derejo in ne vem, se klunčkajo, tepejo, vse živo. Sej, poglejte si kakšen posnetek zdale. Kaj?
lahko gledate več, imaš prav za to namenjene, ne vem, te pomole, lahko jih jaz, koliko kar sem midva nik tam na kakšni plaže pogledate, v glavnem, najte se mest in pojdite si jih pogledati. Če ste pa bolj zgodovinski navdušen, zlasti če vas zanima bolj druga svetovna vojna, potem je pa za vas sigurno Midway Museum. Gre v bistvu za letalonosilko, ki je spremenjena v muzej. Ja, ta prava letalonosilka, lahko gre ste gor, vidite celo stvar, vidite avione. V glavnem, res vam je zelo lepo predstavljeno nekako to vsakdanje življenje mornarjev, kako vzletajo letala in nasplošno pač, kako je cela stvar delovala. Sama letalonosilka je v bistvu tudi edina letalonosilka, ki je preživela celo to Cold War, hladno vojno. Srečali smo jo lahko v bistvu že na koncu druge svetovne vojne na Pacifiku in delovala je tudi še nekaj časa po hladni vojni. Tako da res odličen muzej, kjer se lahko zgubljate v ure. Za peto točko Ponč pa Sonč nikakor nisva bila soglasna. Jaz v bistvu bi dala za peto točko Bodhi, torej Ghost Town, Alex pa se je odločil za Mystery Spot pri San Francisco. Zdaj, kva je fora Bodhija? V času Zlate mrzlice je bil velik naval ljudi, ki so v bistvu iskali zlato na zahodu. In so v bistvu zgradili ta mesta, kjer so v bistvu ta zlato tudi kopali. In tako hitro, kot so prišli v ta mesta, so pol tudi odšli. V bistvu, na neki točki so sam spakirali in mesta so ostala ujeta v času, ker je lih tako, kot je pač takrat bilo. Če odštejemo malo te poraščenosti pa grmovja. Moj izbor je bil pa Mystery Spot. Zdaj čist tako, lokacijsko je v bistvu zraven San Francisca na jugu, tako da če imate avto, se vam splača še zapela tisto urco malo južneje. In sicer gre za eno redkih lokacij na Zemlji, kjer se v bistvu gravitacija ne obnaša tako, kot bi se gravitacija mogla obnašati. Gre za neko anomalijo. Ne vem, čist tako primer. Če daš žogco na ravno desko, pač prav dokažejo ti je, da je v vas rvagi in bi mogla biti parmir, ni parmir, ampak se kar začne kotaliti. Tako čist bizarno. Pa še ful več neumnih stvari tam vidite, tako da to se vam res splača pogledati. Tako sam za okus en kratek posnetek. And all I want to know is where is that bubble? In the center. Go ahead and tell that to the crowd in your loudest voice, all right? It's all in the center. It's all in the center, right? Give it another push. And that's strange. The thing is, you weren't wrong. The board is level, but the ball is still rolling back on out. No, to je to za ta video, v katerem se vam predstavlja top 5 stvari, ki jih morate obvezno videti, če se odpravite na zahod ZDA. Naslednji teden vam bova predstavila, se pravi, kaj si morate zrihtati, preden se odpravite v Ameriko. Tako da, dejte se naročiti na najin kanal, da ne zamudite naslednjega videa. In pa v bistvu, dejte si še naštimati reminderje za nedeljo 28.2. ob 19.30, ko bova v bistvu predstavila to celotno najino potovanje, ta road trip, in boste lahko izvedeli tam vse informacije v živo. Če ste že bili v ZDA na zahodnem modelu, dejte spodaj v komentarje napisati, kva pa je bilo vam najljubše tam si pogledati ali pa kako te parke umestiti. Tako da, če vam je bil video všeč, pritisnite tist like, gumb, naročite se na kanal in se vidimo naslednji. Čau, čau! Čau, čau!